Dobro jutro. Ura je šesta in nekaj minut in jaz sem že v akciji, ker grem v službo. Ena zgoda, zgoda, zgoda. Tako je mraz in ponoči nisem niti spala minute, da reč skoraj, da kazun je taka burja, da je skozi nekaj ropotalo. In še itak, zmeram, ko moram tako zgoda vstati, pa se bojim, da ne bom zgoda vstala, da bom zamudila. Hvala, nisem spala dobro. Prva runda je oddelana, ura je dve, za kosilo sem jedla kar tle v službi, kotolet, špinačo in ajdovo kašo. In zdaj gremo dalje, zdaj moram jaz preveriti en moj skrivni projekt, ki vam ga še ne moram izdati. Enkrat mogoče konc izziva ali pa še bolj daljč, vam bom vse pokazala. Tako da zdaj gremo tja, mislim jaz gremo sama, vas bom postela v avti. In pole, kaj moram še narediti? A pole se snemamo naprej. Mislim, se bom snemala. Ležati na kavčico bomo malo smelili sami sebe. Ne, jaz se ne bom smelila, jaz sem ful dobro volje, samo mi je bilo. A, si dobro volje, jaz sem mislila, da si slabe volje. Ne, sem ful dobro volje, res. Prav danes sem prav vesela, da sem jaz. Tako dobro volje sem. Sem tako dobro volje, ko sem... Zdaj moram povedati, kaj jem. Jabku, cimet in malo agavinega siropa hor. Jaz sem tudi... Ne, jaz sem dobro volje še kar, samo se moram umiti glavo, da bom boljši volje. In tudi sem malo že utrujena, kaj delam, od 6. in pol zjutro sem delala. Malo se tudi ti utrujena, ne? Utrujena sem, ja. In zdaj še tisti projekt moj nared, kako sem si zamislila. In zdaj imam malo pauze in povrhem nazaj delat. Da nas pač... To mi je tako slabo. Samo delam, to je dobra malca. To je dobra malca. Dobro. Pritisnite like za malce dobro. Like za malce, like. Veš nekaj, Zdaj čutim to mišito, sem rekla. Ma ne, sploh nima tako kuha, sploh me ne bolijo noha in to zdaj samo to trepšček sem čutila. In delam, ne da ne delam. Pa ja je predna, se res trudim. Zmeraj, ko si umijem glavo, si rečem, o, danes si bom pa navila lase, nekaj bom naredila in pa na konci zmeraj samo posušim in to je to. Anja mi je pisala, kako pogosto greš v šoping za hrano? Enkrat na teden ponavadi. Če nakupim vse, če mi kaj zmanjka, jaz grem še kakšen krat kaj iskat. Ponavadi sem si zadala tako, da grem vsaj enkrat na teden narediti tako bolj veliko špežo. A imaš vedno svežo in kako razporejaš obroke? A ješ vedno ob isti uri? Ne jem ob isti uri, zmeram pač. Zjutro pojem zajtrk, kad vstanem, ponavadi vstanem ob 7. Zjutro, danes recimo sem že ob 5:30. Pole kosilo imam ponavadi ob 1 ali pa opoldne, pa imam pač popoldansko malco in pol večer je odvisno, kdaj prijem domov oziroma kako imam trening in te stvari. A imaš rada jajca? Jaz jih rada jem, pri tebi jih nikoli ne vidim. Ja, v bistvu imam rada jajca in tudi sem jih že dosti krat pokazala v kakšnem dnevniku prehrane. Tudi v izzivu sem jih jedla prvi dan in pol po njih sem bruhala, tako da od takrat jih nisem si več naredila, zato ka Ne vem, sem razmišljala, če bi si naredila jutro zjutro, malo vem, če sem še pripravljena. Zdaj me vprašate, kakšno je moje ime za Snapchat, Anja Suska minus CF. A, ta mi je napisala Eva, a ti ne ješ salame. Mislim, jem šalam, po domače povedano, jem šalam, kadar so pač kakšne rojstne dneve ali pa kakšne take žurke, ampak vsakodnevno, da bom prišla domov, si narezala šalam, ne jem, zato ka pač vse veste. Neke suhe mesnine, v šalam in take stvari niso lih poznane kot zdrava prehrana. In moj kanal je o tem, da jem zdravo. A ja, dosti ljudi, mislim, predvsem punce, mlajše punce tudi, tu govorim, zelo mlade punce, 12 let, tudi starejše punce, govorim 30 in več, mi napišete, kako čem shujšati, kako naj shujšam. Ali pa točno določen predel telesa definira ste, kako naj shujšam v trebuh, kako naj shujšam v kolena, mi je enkrat napisala ena. Vglavnem, če jaz vas ne poznam, ne vem, kakšne ste, koliko ste stare, dobro, približno vem, po profilni vidim, recimo slike, kaj jeste, koliko se hibaste, ali imate kakšne zdravstvene probleme, jaz vam ne moram povedati neč, ne, pač, lejte, po vsej zdravi logiki, kako je shujša človek, tako da, bolj zdravo je in da se miha. Ne? Samo dve stvari v življenju so. Bolj zdravo jesti in se več migati. Magic ne obstaja. Na tem področju ne obstaja.
Ok, gremo delat. Yeah! Danas sam pro malo, malo sam izbi pretirapala. Zjutro sam naredila en trening s nonami. Tak, bolj easy, lagano. Pole sam zdaj naredila... Malo sam pretiravala vse v kob, zdaj sem naredila res hard, ne. Mama je malo zaneslo. Sem se čutila premoči in sem tela izkoristiti to, ne. Niti ne bila toliko ljudi danes na ostalih treningih, ki sem jih imela, ker verjetno se vsi bojijo burje. Zdaj je ful piha burja to pri nas in ni prijetno je tvojn z hiše in tudi po noči danes spet Antina on spala, ker bom poslušala, kako piha in kaj se dohaja, ne. Zdaj sem se spomnila, da mi je Maja prinesla ene njene piškote za pokušati, tako da zdaj grem pokušati tiste piškote, ki jih ima verjetno tam spravljene, jih bom vprašala, kje so, in bom pokušala tiste piškote. Te so s kvinojo. So fini. Samo je ful čutiti kvinojo zraven. Se samo striza. Boljši so bili oni avstrijske, ki si naredila zadnjič. Avstrijske naredi še. Pa kaj še avstrijske? Ne, si naredila nekaj avstrijske, se z nekim... Kosmičo. Kaj so avstralski? Avstralski, ne avstrijski. Ful blizu, re. Blizu, ja. Tam, tam. Še nekaj vprašanj. Ana, vprašala bi te, koliko dolgo hodiš že v fitness? Oh, ful let. Že nekaj 12. Fakt sem stara, se opravičujem izrazu. S katerim programom urejaš videote? To me je sram, me je sram. Še zmeram z Movie Makerjem. Obljubim, da se bom izboljšala. Že lani sem to rekla in se nisem. Tretji dan je mimo. Prišla sem zdrava, živa domov, ker zaradi burje je bilo kar dosti kržina okoli, saj sem videla na mene po cesti tudi prevrnjene reči, prevrnjene oni reklamni panoji in take fore. Če bi šla na Facebook, verjetno bi videla milijon reči, ki zdaj objavljajo, kaj se je vse zgodilo. Jaz sem živa, zdrava in upam, da bo čim manj pihalo po noči, ker me je tako moti, da piha, ker jaz se slišim in upam, da bo manj pihalo. Eko, slišiš se? To je to. Poroči pri tem. Ne vem, če ste vi slišali, ima ful zvuka. Se vidimo jutro v novem videoposnetku, ki bo, verjamem, da malo bolj zanimiv. Tako da, lepo se vejte. Čau, čau. Hvala, ker ste bili danes z mano. Čau.